Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Včeraj sem dobil zaskrbljujoče sporočilo gospe Silver, da se poslavlja in da bo vsega konec. Ni mi bilo jasno, kaj dokler nisem dobil naslednjega sporočila, o katerem sem pa ugotovil, da je bila ena od številnih, ki so po celem svetu nasedli, da bo prav ponedeljek 21. januarja konec sveta. Verjetno je bilo to povezano s, to super s tem super krvavim luninim mrkom, pa vendar sem se odločil danes na torek, da grem pozdraviti gospod Silver, ker smo seveda še vedno tu. Bom kar pozvonil. O, Milan, zdravo! Dobro došel, aleluja, še smo tu, jaz sem tak srečna. Čuj, kaj se druge informacije si dobo? Mislim, mimo naše šlo očitno, ampak Avstralija, Peru, pa to Kolumbija, to so še živi? Vse so še živi, ja. Au, gospod Silver, no! Kaj ti tu? Samo malo. Eno vprašanje imam. Mislim, prve skijat ne gremo. Ker ne morem priti do smučk pa opreme. Zdaj pa imam eno samo vprašanje, kaj dela 80 kil cukra, 20 kil moke, 14 litrov belega olja pa 6 litrov bučnega v kleti. Pa dva paketa pecilnega praška pa svinska mast bi še mogla biti. Reči, zlaži se, da en s hrano to pri nas kleti. Zlaži se mi v obraz. Zdaj se mi zlaže, reči. Veš, jaz ne lažem, noben ni s hrano. Kaj pa je to? Kaj je to? Survivor, oziroma po naše preživete, ker vem, da nisi rad k tujim jezikom hodo. Jaz nisem tujim jezikom hodo. Enkrat si zažret naročila v Nemčiji, pa kaj smo dobili? Sladko solato pa šnicl za ananasom. Da sem se pri mizi posral. Kdo ne ve tujih jezikov? Kaki Survivor? Osnovni paket preživetja. Ne bi te rad pred novinarom tu začel ranjevat. Kaj mi povejala, zakaj se gre? Samo se spomniš, Herman, resi se skoraj po ako... Kaj si ti blesava, povej mi, kaj je to ti pravim? Ja, če je bil konec sveta napovedan, viš, ko nič ne čitaš. Kaki konec sveta? Ja, za včeraj je bilo napovedano. Nisem ti upala javit, kaj me nisi videl, kak sem zaskrbljena. Tak si bila zaskrbljena, si celi dan žrla, pol pa z rokami na lampo hrgolila. Pa se veš, Herman, kak so zadnji obroki pa zadnji spanci... Pa kaj si ti blesava, pa ki to bereš? Vprašaj me prej. Če nic, nupala vprašat, veš, da si kupo novi roštil za na vikend za 800 evrov, pa sem si mislila, reveš, niti se stavit ga, ne omogo. Kaj je s tabo, mali? Riževo čokolado jem. Zjutraj ješ riževo čokolado? Ja, če zdaj ni konec, ta teba mama kupila 20 komado. Magni se, oba na balkon. Drage dame. Kako sta oblečena oba na balkon, da me malo hladim. Da nas ješ, ne pa zabite, resnica ni benica, pa vendar, mar se komu smrdi. Ima jaz dal konec, ta.